Aimer, aimer, aimer. Marcher, courir, voler. Rêver, blondir, donner. Garder, serrer, trembler. Pleurer, chérir, aimer. Et vivre, croire et suivre. Porter, plier, tomber. Et défendre et dépendre. Accepter, adorer. Aimer, aimer, aimer. Suzana Koncut, lepo vas pozdravljam. Dobar dan in hvala za vabilo. Z velikim veseljem. In vam čestitam za vaš prevod besedil, tekstov, pripovedi Ani Ernaux z naslovom Dogodek in druga besedila. Vi ste objavili že precej knjižnih prevodov iz francoščine. Katera knjiga po vrsti je to? Zdaj pa več ne vem, pred leti, ko sem zaradi različnih portretov morala to prešteti, jih je bilo 60, zdaj jih je pa verjetno kakšnih 10 več, ali pa 8 več, se pravi okrog 70 verjetno. Ste praznovali izid knjige? Ja, v bistvu je bilo malo nenavadno, ker je šel ravno v času knjižnega sejma, lanskega, ja, in je bilo takrat pač tak cirkus okrog drugih stvari, da je šlo to, je šel izid skoraj mal neopazno mimo. Ampak sama sem pa seveda zelo, zelo vesela tega. Bila in sem še vedno. Ani Ernaux je bila pred trenutkom, ko dobila Nobelovo nagrado za književnost, mogoče marsikomu v Sloveniji precej neznana kot avtorica. Ja, res je. In zato me zanima, ali ste jo poznali že prej? Ja, seveda. Jaz sem v resnici nekje v 90-ih letih, zdaj se točno ne spomnim več leta, prevajala tudi en odlomek iz Gole strasti za revijo Literatura in to je bil pravzaprav, nekar ne je potem spomnil urednik Andrej Blatnik, prvi prevod njenega dela, ampak seveda samo en odlomek. Naslednji je bil prevod njenega največjega, mogoče tudi najbolj slavnega dela Leta, ki je šel leta 2010, dve leti po izidu originala, kar je bilo kar, kako se bi rekla, pohvalno za slovenske prevodne navade. Ja, ampak Ani Ernaux sem spoznala v času, ko sem še študirala, ker sem nekaj eno leto in pol študirala tudi v Franciji in takrat je bila ona pravzaprav že kar na, ne bom rekla, na vrhuncu slave, ampak res že zelo znana. Moram pa reči, da mogoče, mislim, to je kar malo anekdotično, no? Mogoče sem bila takrat malo neobčutljiva na njen način pisanja, ker sem leta 91 prišla v Francijo kot direktno iz skoraj da iz razpadajoče Jugoslavije, ki je vendarle bila en drugačen kontekst, kot je še vedno precej meščanska Francija. Ne? Mogoče bi lahko rekla, da mi ta plast ki je, opisovanja družbenih razlik ali pa družbenega konteksta njenega življenja, ki je bil takrat v izraziti prednosti v njenem opusu, ni bil tako blizu, ker se mi je zdel malo manj tehten. Na ozadju jugoslovanskega, kako se reče temu, enakopravnosti, enakosti, vsaj dozdevne enakosti, je bilo to videti mogoče malo preveč meščansko. Z leti, ko so se pa tudi pri nas te razlike mogoče veliko bolj izrazito razdiferencirale, se mi zdi pa seveda tudi ta element njene pisave veliko bolj tehtan in nujen. Ponudili ste mi kar 4-5 istočnic, Če greva mogoče najbolj preproste. Njena slava v času vašega študija, kakšna je bila? Zakaj so jo nekako slavili, opazili, častili? Pisava Ani Ernaux, mogoče se zdaj to ne zdi več tako izrazito, ampak ona je nekatera svoja temeljna dela izdala že v 80-ih letih. Predvsem tisti dve, ki sta jo pravzaprav najbolj izpostavili, se pravi La Place oziroma Mesto, v katerem je pisala očetu, je izdala leta 83 in Une femme, ženska oziroma ena od žensk, pa leta 87.
To je bilo pisanje, ki mogoče bi se lahko navezvali tudi na neko dediščino novega romana, ampak to je bilo pisanje, ki nekako je zelo odstopalo od nekega od literarnega pisanja. Pisanje, ki je bilo na meji, v bistvu ves čas na meji nekih esejev v fikcijo ali pa v pripovedovanje z neke zgodbe so bili ves čas, so, in so še vedno ustavljeni neki refleksivni odlomki, v katerih se pisateljica, pripovedovalka distancira od tega svojega pisanja in na nek način skoraj da esejistično reflektira zgodbo. Morda bi prav tema dvema romanoma skoraj da lahko pripisali malce etnografsko dimenzijo in se mi zdi, da je to šele v 20. stoletju se mogoče bolj izrazito pokazalo, da je na osnovi njenega pisanja nastal pravzaprav, ali pa je vsaj spodbudilo to pisanje ustvarjanje marsikaterega drugega pisatelja francoskega, recimo zdaj tako slavnega Eduarda Louisa ali pa še koga drugega. Pri besedilih objavljenih v tej izdaji, o kateri se pogovarjava, je evidentno, ne? Kako pravzaprav niza dejstva, avtobiografske fakte, kopico dejstev, kot da ni brala Aristotela in poetike. Ne? Uh-huh. Kajti to, kako ona piše, je pravzaprav domena zgodovine. Piše o enkratnem dogodku, da išče neke občosti, vse ne na prvi korak in vendar je uspe, da potem ustvari skoraj da poetično razpoloženje, ki te posrka. Ja, to je precej nenavadno. Nenavadno je tudi v tem, da ona deklarativno govori o tem, da je njena pisava l'écriture plate, kot pravi sama, malo zagoneten izraz, ki ga bi lahko prevedli kot dobesedno je to ploska literatura, drugače bi prej bi rekla temu, da je to nekakšna pusta ali pa brezizrazna ali pa nediferencirana pisava. Ki ravno ne poskuša krasiti, ne poskuša dodajati nekih emocionalnih izlivov, metafor, liričnih opisov, ampak hoče ostati na ravni dejstev. Ravni dejstev in njihovem umeščanju dejstev, ki niso samo faktografska dejstva, ampak so tudi dejstva njenih emocionalnih doživeti, podoživljanja občutkov iz časa, ki ga poskuša obujati, ki ga poskuša rekonstruirati. Ne. Ampak zdaj, kako gredi to poetičnost? Ves čas, čeprav so to zelo osebni spomini, ves čas presega z iskanjem enih občih mest, s tem, kako se ti spomini umešajo v neko družbeno okolje, v neko zgodovinsko ozadje in tudi v ozadje nekih splošnih mest iz določenih časovnih obdobij. Ne. Mogoče bi jo lahko celo, pravzaprav ne mogoče, ampak na vsak način bi jo na neki skrajnosti lahko primerjali tudi z Prustovim pisanjem v iskanju izgubljenega časa s tem, da je seveda njen okvir, njen kontekst iskanja popolnoma drugačen. Njeno družbeno ozadje je bilo seveda ozadje ljudsko, preprosto ozadje, ne pa aristokratska, pariška družba, kakršna je bila pri Prustu. Zato so tudi njena izhodišča oziroma prožilci teh spominov popolnoma drugačni kot pri Prustu. To niso magdalenice, to niso neke čudovite vonjave elizejskih poljan, ne? Ampak so to popevke, ne vem, zadnji modni hiti v dekliškem oblačenju, način, kako se je govorilo, kar morda je videti z druge skrajnosti prosto je malce banalno, ampak tudi to je relevantno. In ona ravno relevantnost oziroma vrednost tega sveta oziroma hoče uveljaviti, hoče rehabilitirati ta svet, kar je tudi sama zelo jasno povedala v govoru o prejemu Nobelove nagrade. Prej ste omenili esejistično plat njenega pisanja in zanimivo je, kako z lahkoto
upiš neke take esejistične drobce od zgoščenega stavka do mogoče nekoliko daljšega odstavka v svojo pripoved. Hkrati pa ne izgublja ritma. Ko jo bralec bere, ne, jo mora dobesedno brati. Zahteva, beri me. Ne. In čeprav ves čas ni za drobce, vi ste omenili neke reference, recimo z področja popularne kulture, ves čas, bi rekel, ta pripoved ohranja nek tak visok ritem. Ves čas zahteva branje. Čeprav ona govori o tej pusti pisavi, mnogi v zvezi z njo govorijo o preprostem jeziku, to nikakor pri pozornem branju se izkaže, da to nikakor ni res. Vsak njen stavek je res premišljen, zgrajen, z določeno intenco, jedrnat, brez nepotrebnega balasta. V bistvu dejansko nikoli ne popusti v tej disciplini, ne popušča v načinu, kako gradi pač svoje pripoved in tudi kako gradi svoj stavek. Ne. Zdaj bi težko bi zdaj analizirala jasne primere, ampak v načinu, kako je zgrenjen stavek, je tudi njena neka dramaturgija in ga zaradi tega ga je težko preobračati, težko je tisti sklep, do katerega pripelje obrniti in ga dati na začetek, kar bi včasih po pravilih, gramatikalnih pravilih slovenščine pravzaprav bilo potrebno, ampak zmeraj je treba najti način, kako ohraniš to dramaturgijo, kako ne delaš preveč neke kompenzacij, da se tudi ta ritem, ne samo ritem besede, ne, pač to ni poezija, ampak predvsem ritem pripovedi ne izgubi. V nekem svojem besedilu dobesedno reflektira, premišljuje spremembo slovničnega časa. V nekem hipu do takrat piše v pretekliku, potem prijede v sedanjik. Ja, čas je zanjo, čas je nasploh pomemben element njenega pisanja. Ne? Ampak znotraj vsakega od teh besedil spremljamo literarnega junaka, ker moramo vedeti, da je v tem pisanju imamo tri instance. Imamo avtorico, dejansko avtorico, imamo pripovedovalko in imamo literarne likne. In te literarne like pripovedovalka opazuje zmere so neka določena obdobja, ki doživlja ta literarni lik. Pač lahko bi tudi tukaj Aristotelovo poetiko uvedli z zapletom, vrhuncem in razpletom. Ampak dejansko se je lik dolgo potopljen v neko situacijo, ki jo opisujem, potem se pa na neki točki do tega distancira. In zato je, govoriva o goli strasti, v nej pripovedovalka nekaj časa govoriva v pretekliku, v daljnem pretekliku, potem se pa prestavi v komentiranje, ki izhaja že iz spominjanja na to preteklost. Se pravi, da se distancira od te strasti, ki ni več doživeta v tistem trenutku, ni več vseobsegajoča, ni več prekrivajoča vse, ampak jo lahko opazuje od zunaj. Ta besedila, so to avtobiografska besedila, so to neka vrsta fikcije? Kakšna besedila so to? No, Annie Ernaux se zelo otepa oznake avtofikcija. Čeprav jo stalno s tem tako označujejo. Ampak govori o tem, da se v teh besedilih, da nikako ne gre za fikcionalizacijo. Ona ne postavlja svoje biografije v kontekst neke izmišljene zgodbe. Vse, kar je, oziroma govori o tem, da fikcija mogoče nastopi samo takrat, kadar spomin popusti, kadar se česa več ne spomni, potem mogoče v teh trenutkih seveda poskuša z nekimi variantami, z morebitnostmi, z zapolnjevanjem lukenj. Drugače pa to ves čas poskus nekega rekonstruiranja resnice danega dogodka, danega obdobja. In to resnico išče seveda skozi svoje osebne izkušnje, osebna doživetja, ki pa jih ves čas postavlja v kontekst zgodovinski, družbeni,
mogoče tudi politični, veliko krat omenja posamezne politične dogodke, ki so se takrat dogajali, ali pa tudi kontekst enega načina čustovanja, odnose do sveta. Piše tudi o svojem družinskem okolju, ne? Odkot izhaja, kakšno je to okolje bilo oziroma še je v njenih besedilih? No, bralci let, verjetno jih je zdaj že kar nekaj več kot pred desetletjem in pol, poznajo njeno zgodbo, ker res v letih nekako se razpne pač pripoved od svojega otroštva do časa, v katerem je to napisala. Iz teh besedil v dogodku je pa to v dogodku iz besedil, ki so izšla v zbirki Kondor, je mogoče to malo manj opazno, ker tu govori predvsem o svojih intimnih ženskih izkušnjah. Nekoliko morda, recimo ravno v tem besedilu, dogodku. Ja. No, ko smo pripravljali tale izbor, sem se jaz spraševala, če ni morda, če nismo mogoče napačni vrstni red ubrali, ker namreč letos se pripravlja drugi izbor besedil, ki bo išel pri Cankarjevi založbi in v katerega bodo vključena tri ravno tako kratka besedila. Prvo očetu, mesto, drugo materi. Tu se še nismo prav dobro odločili za naslov ena ženska, bi bil dobesedni prevod. Ne ženska, ampak ena ženska, zgodba ene ženske. In tretji sram, ki govori o enem precej traumatičnem dogodku iz njene osebne zgodovine, ki je tudi povezan z družino. In v teh treh tekstih, ki so mogoče res bolj etnografski, etnografsko-esejistični, kot pa pričujoča besedila iz Kondorja, se res razpre ta njen družbeni okvir, iz katerega izhaja. Ani Arno je hčerka pač para, ki je iz delovskega oziroma delovsko-kmečkega okolja se povzpel do tega, da je vodil špecerijo s kavarno v zelo proletarskem delu normandijskega mesteca. In ki je bil seveda, in to okolje je bilo seveda zelo preprosto, zelo ljudsko. In eden od bistvenih elementov pisanja Njerno je tudi nekakšen občutek krivde zaradi prestopa iz tega preprostega okolja v meščansko, intelektualno, ne bom zdaj že smetano, ampak nekoč pa preprosto iz prestopa v meščansko družbo. In to zavest o socialni razslojenosti bežno opiše tudi v pripoved z naslovom Mladenič. Ne? Ampak ja. Zdaj bi se vrnil k vaši knjigi, meni je pa ta razporeditev zelo všeč. Namreč to, da je besedilo kot je dogodek na začetku, ki je zelo sugestivno, presumljivo besedilo in te takoj postavi v nek radikalno drugačen svet, kot ga pogosto poznamo iz sodobne književnosti. Ne? In tisto, kar me tudi nagovorilo je pravzaprav ta njen pogum, da piše o osebni izkušnji. No, zanimivo pri temle zaporedju je, da je dogodek išel šele leta 2000, ne, ko je ona že, čeprav je o tem izkušnji nelegalnega oziroma prepovedanega splava, pisala že v svoji prvi knjigi Les Armoires Vides, ampak nikoli na tak direkten način. V dogodku je pa pravzaprav res analizirala to situacijo, v kateri se znajde dekle, ki mu ni dovoljeno razpolagati svojim, to je res, da je že floskula, razpolagati z svojo odločitvijo, kdaj bo imela otroke. Ne? Ali je pripravljena jih imeti v trenutku, ko zanosi iz razno raznih razlogov, ki so popolnoma osebni. Ne? In hočem reči, da je Ani Arno vendarle za odločitev o pisanju o nekaterih dogodkih svojega življenja potrebovala čas, da je ta tema, odnos do te teme dozorel in da se je počutila dovolj, dovolj odmaknjeno od tega, da je lahko pisala. Ne? Ani Arno je sicer res po svojih besedah ali pa tudi po besedah drugih prič
sodelovala pri protestih, ki so zahtevali legalizacijo splava v 70-ih letih, ki se je v Franciji dogodila leta 75, ta njen splav pa, če se ne motim, nekje proti koncu 60-ih let. Leta 63? 63, pardon, ja. Malo že mešam te datume, ampak ona recimo ni bila podpisnica tiste izjave, pod katero se je podpisalo zelo veliko francoskih intelektual, ki so zahtevali to legalizacijo splava. Takrat se še ni počutila dovolj močna za to. Ne. In hočem reči, da so tudi v njenih odločitvah za določene teme, da so te odločitve plod enega dolgotrajnega razmisleka. Recimo tudi zgodba o mladeniču, zadnja zgodba iz te knjige, v kateri govori o ljubezenskem razmerju z radikalno mlajšim moškim. Zato, da je o tem lahko pisala, je rabila res dolg razmislek in, kako se reče temu, neko zrelo distanco do lastne izkušnje. Ampak na koncu je bila zelo pogumna, ker je v takšnih izkušnjah tudi pisala, ne? Seveda, ja. Seveda. Na začetku posameznih besedil so različni citati, zelo zgovorni, taki, ki ustrezajo potem pripovedi, ki sledi. In na začetku pripovedi z naslovom Mladenič, besedila, je citat gre takole. Če stvari ne zapišem, potem niso dosegle svojega konca. Bile so samo doživete. In me zanima to razmerje med življenjem in pisanjem pri Anirno. Kakšno je? No, iz nekaterih iz njenih izjav je bilo skoraj, da mogoče razumeti, da živi samo zato, da lahko piše. Oziroma, da je njeno življenje vedno potencijalna tema pisanja in ponekod celo, mislim, da tudi v teh besedilih nekakrat izrecno reče, da so se stvari zgodili zato, da bi jih lahko zapisala. Ne zato, da bi, pač seveda zato, da je to močna življenjska izkušnja, ampak za njo je pomembna ta refleksija, ubesedenje, s katerim te izkušnje prenese na neko, oziroma odpre drugim, da lahko to izkušnjo delijo, da se lahko počutijo, da lahko mi razumejo svojo lastno izkušnjo kot del nečesa občega, običajnega, dovoljenega. Vse, kar je dopustno, možno, dovoljeno, za njo ni, verjetno bi se tudi našlo, ampak ona poskuša več čas odpirati neke tabuizirane teme, v tem primeru, v okviru te knjige, predvsem teme, ženske teme, odnos do nelegalnega splava, odnos do telesa, odnos do seksualnosti, do ženskega užitka, odnos do kakšno je razmerje med moškim in žensko. Ne. Zgovorno je tudi, da ne govori o materinstvu, ne, o temi, v kateri piše vsi drugi, govori o drugih izkušnjah ženske, ki se jih običajno manj dotikamo. Ne. In na ta način te izkušnje dela dopustne, delive. Nekako osvobaja tako bralke kot bralca. Gotovo. Mogoče bi ravno tu lahko prebrala ta odlomek, če dovolite. Prosim, ja. Bralci te knjige vedo, da je v enem od besedil govorijo o ljubosumju, ki jo silovito preplavijo potem, ko se neko razmerje že konča. In govori o tem, kako se, v bistvu se namenoma razgalja v tem besedilu. Namenoma razgalja svojo, kako, rast tega ljubosumja in potem tudi njegov razplet. In nekaj proti koncu besedila pove tole. Razgaljanje moje želje in bolečine v tem pisanju nima nobene zveze z razgaljanjem, ki sem se ga bala, če bi šla tedaj na Rapovo avenijo, kjer je živel njen nekdani ljubimec. Pisati najprej pomeni ne biti viden, tako kakor se mi v stanju razdejanosti in zapuščenosti, v kakršnem sem bila tedaj, tako kot se mi je tedaj zdelo nezamisljivo, pošastno, da mi komorkoli postavila na ogled svoj obraz, svoje telo, svoj glas, vse, kar tvori edinstvenost moje osebe, tako zdaj ne občutim nobene zadrege, in tudi nobenega izziva pred razgaljanjem in raziskovanjem svoje obsedenosti. Pravzaprav ne občutim popolnoma ničesar.
Trudim se samo opisati imaginari in obnašanja, ki jih je preneslo tisto ljubosumje, ki me je obsedlo. Predelati individualno in intimno čutno zaznavo in razumljivo snov, ki se jo bodo morda prisvojili zaenkrat v trenutku, ko pišem, še brez telesni neznanci. Te strani ne vsebujejo moje želje, mojega ljubosumja, temveč nekaj želje, nekaj ljubosumja. Delam v nevidnosti. Suzana Konsut, hvala vam, ker ste nam prebrali kratek odlomek odstavek iz pripovedi z naslovom Okupacija o norem ljubosumju, ljubosumju, ki skorda ne pozna meja. To, kar ste povedali in to, kar ste tudi prebrali, pravzaprav priča, da je Annie Ernaux avtorica, ki kar kliče k interpretaciji. Ampak, ko bo bralec bralka odprla knjigo v zbirki Kondor, bo spremno besedo za manj iskal. In to je verjetno ena redkih knjig v zbirki Kondor, ki nima spremne besede. Mogoče veste, zakaj ne. No, lahko bi se si pomagali s to vašo razlago, da smo se pač tu odločili, da ne se vsak ustvari svojo interpretacijo. Ampak nažalost so bile tukaj posredi popolnoma tehnične težave. Zelo pozno se je začelo s pisanjem spremne besede in v času izdaje knjige ni bila pripravljena, ni bila dokončana v taki obliki, da bi jo lahko objavili. Zato žal je dodan samo kratek spremni dopis. Urednika Andreja Ilica, ki je zgovoren. Ja. Absolutno, naredil je nek zelo smiselen sežetek informacij. Seveda se bomo poskušali temu nekako od pomoč tej luknji, no, ker naslednje leto bo išel novi prevod knjige Leta, pa letos, kot sem že omenila, pred Cankarjevo založbo še en izbor besedil in v obeh knjigah bosta tehtni spremni besedi. Vaš prevajalski opus je zelo bogat in me zanima nekoliko podrobneje ta vaš prevajalski užitek, na primer ob prevajanju teh besedil. Kakšen je bil? Knjiga, ko se prevod sestavi, je mogoče pri zadnjem branju res lahko rečeš, da je to užitek. Ne? Ampak ravno pri prevajanju Annie Ernaux moram reči, da je to vse en bilo kar delo. Tu ne teče prevod, ne gre tako, da bi kar drsel čez strani, da bi drsel čez stavke. Kot sem že prej omenila, z vsakim stavkom skoraj se je treba ukvarjati. Treba se ukvarjati tudi z temi materialnimi realnostmi, ki so za besedilom, jih iskati, jih primerjati, razmišljati, kako jih bo prevajalka vključila v delo, kako dodala mogoče nekatere minimalne detajle, da bodo razumljivi. Skratka, užitek pride na koncu, pride pri prvem branju, pa pride na koncu. Vmes je pa kar veliko dela. Suzana Konsut, hvala vam za vaš prevod zbirke Annie Ernaux z naslovom Dogodek in druga besedila in hvala za pogovor. Tudi vam. Najlepša hvala. Bouger, marcher, poursuivre, oublier, revivre, courir, voler, aimer.